ta prehod ni enostaven za nobenega. Tako kot pravijo, da je eden izmed večjih stresov tudi menjava službe, ne? V bistvu iz profesionalnega športnika v neko drugo poglavje, kariero, je raven tako stresna zadeva. Jaz sem poskušal v svojem življenju večinoma oziroma veliko stvari sam narediti in uspeti. Vsekakor pa kakršnakoli pomoč je bila zmeri dobrodošla in pa zmer sem bil hvaležen za te zadeve. In res lahko izpostavim tukaj Darjana Petriča, on je tisti, ki je v bistvu bil tudi velik vpliv in tudi en velik del te zgodbe v moji prvi in pa pol, ko sem tudi drugi prijel. Kruh v nobeni karieri ni težko služiti, če ti uživaš v tem delu. Ne? V bistvu se sploh ne sprašuješ o tem, ali služiš kruh ali kaj. Pač hodeš, upravljaš delo, ki te veseli in v bistvu sploh ni vprašanje o tem, kje, kaj, zakaj, koliko, ampak pač enostavno, spontano prideš, delaš svoje delo in si skozi cel življenje lahko samo srečen in zadovoljen. In če najdeš to, je to največji v bistvu kruh. Nažalost je plavanje v Sloveniji tak šport, da dejansko ni bilo samo plavanje. Ne? V tej karieri je bilo še veliko drugih dejavnikov zraven, ne? Kako preživeti iz meseca v mesec, se s tem spopadati, ampak pač jaz nisem eden in edini, a ne? Jaz sem eden izmed, ki živijo na tak način oziroma so živeli na tak način in nič ne obžalujem, pač tako je življenje, to je realna slika plavalca v karieri, uspešni ali pa malo manj uspešni, kakorkoli.